stilikove večne ljubeznike od vsakega izmed vas zdaj pripravljam. Sicer v knjigi Razodeti v zadnje knjigi Svetega pisma pri takole 7. poglavje 23. Na to sem videl drugega angela, ki se vzpenjal od sončnega vzhoda in je imel pečat živega Boga. S močnim glasom je zavpil štirim angelom, ki jim je bila dana oblast, da škodujejo zemlji in morju. Ne škodujte, ne zemlji, ne morju, ne drevesu, dokler s pečatom ne zaznamujemo služabnikov našega Boga na njihovih čeljih. To govori svetopisno pečat. Sedaj bom pa rad prebral še sporočilo Boga Očeta, ki je bilo prejeto 20. februarja 2012. In sicer Bog Oče dal to sporočilo preko svoje prerokinje, prerokinje Marije, preko knjige Resnice, katera je bila v svetu pismu napovedana že 2000 let nazaj. Apostol Janez je tudi prerok Danielovi knjigi. In sicer Bog Oče takole govori glede tega pečata. Moja ljubljena hčerka, moje srce se napolnjuje z žalostjo zaradi grehov mojega otroka. Tako kot vsakega ljubečega očeta, tudi meni in njihovo zlobno sovraštvo do drugega trga moje srce na boje. Je kot meč, ki prebada moje srce in v njem ostaja. Jaz, Bog najvišji, bom zaradi svobodne volje, ki sem jo dal vsem svojim otrokom, moram, dokler ne pride novi raj na zemlji, trpeti trajno bolečino. Tako se boste moji otroci soglasno združili z mojo sveto voljo. Dokler se to ne zgodi, ne more biti mir na zemlji. Samo ko bodo Satan in tisti, ki suženjsko sledijo njegovim lažem, lažnim obljubam uničeni, bo svet končno postal miren. Moja hčerka, mojim otrokom povej, da ne uživam v tem, da jih kaznujem, ker jih ljubim. Oni so moje, moje ljubljeno stvarstvo. Ko vidi, kako je Satan pokvaril njihove duše, je to stalna muka zame njihovega ljubljenega očeta. Vse vas, ljubljeni otroci, ki poznate mene in mojo ljubezen do vas, želim privesti v čudoviti novi raj na zemlji. Obljubljam vam, da bo preganjanje hitro minilo in da boste zaščiteni, kajti sedaj vam dajem pečat svoje ljubezni zaščite. S tem boste ubežali tisti, ki bodo v vaših državah povzročali stiske. Moj pečat je moja obljuba odrešenja. Po tem pečatu vas bom napolnil s svojo močjo in nič hudega se vam ne bo zgodilo. To je čudež otroci. Samo tisti, ki se priklanjajo pred menoj, njihovim gospodom in stvarnikom vseh stvari, kot majhni otroci z ljubeznjo v svojih srcih do mene, so lahko blagoslovljeni s tem božanskim darom. Ustanite zdaj in sprejmite moj pečat, pečat živega Boga. Izgovorite to križarsko molitev 33. in potrdite moj pečat. Sprejmite ga z ljubeznijo, veseljem in s hvaležnostjo. O moj Bog, moj ljubeči Oče, z ljubeznijo in s hvaležnostjo sprejmem Tvoj Božji pečat zaščite. Tvoje božanstvo obdaja moje telo in dušo za vso večnost. V ponižnem zahvaljevanju se priklanjam in Tebi, moj ljubljeni Oče, darujem svojo globoko ljubezen in zvestobo. Rotim Te, da mene in moje ljubljene zaščiti s tem posebnim pečatom. Predajam Ti svoje življenje ter obljubljam, da Ti bom služil na veke vene. Ljubim Te, dragi Oče, dolažem Te, dragi Oče, v teh časih. Darujem Ti telo in kri, dušo in božanstvo Tvojega preljubega Sina, v spravu za grehe sveta in za odrešenje vseh Tvojih otrok. Pojdite, moji otroci, ne bojte se. Zaupajte vame, vašega ljubljenega očeta, ki je ljubeče ustvaril vsakega izmed vas. Pozna vsako posamezno dušo, vsak vaš del je poznan. Niti eden izmed vas ni ljubljen manj kot drugi. Zaradi tega ne želim izgubiti niti ene same duše, niti ene. Prosim, nadaljujte z vsakodnevno molitvijo mojega rožnega venca Božjega usmiljenja.
nekega dne boste razumeli, zakaj je potrebno to očiščenje. Vaš ljubeči Oče v nebesih.